Živino je v tej disciplini seveda izjemno pomembno. Izjemen dvoboj za zmago, Pika Kernija iz ozadja, silovito stopnjevala Maja Mihalinec, Zidar pa je vendarle, mislim, da uspela odbiti napad. Bomo videli, kaj bodo pokazale ure, očitno. Hribar, Mas Ljubljana z rezultatom 24 sekund in 14 stotink. Drugo mesto, Maja Mihalinec, Zidar, Mas Ljubljana, 23:65. Nova državna prvakinja pa je postala Pikar Kern Triglav Kranj z rezultatom 23:64. Ja, stotinka je odločala o zmagovalcu.